Lepo pozdravljeni. Pred nami je dolga pravljična pot. Odhajamo namreč za mursko ljudsko pravljico k medvedu in veverici. Tam daleč v Sibiriji, ob reki Amur, sta nekoč živela veverica in medved. Bila sta velika prijatelja in živela sta skupaj. Hodila sta na lov in si delila plen. Takšno prijateljstvo pa je včasih komu trn v peti. Nekoč si je veverica zaželela hrustati orehe in se je odpravila iz brloga. V gozdu je srečala lisico, ki je pomahala svojim košatim repom in jo pozdravila. Oho, soseda, ja kako se ti kaj godi? Veverica ji pove, kako in kaj. Lisica jo posluša. Zapekli jo, ko sliši, kako dve zveri živita skupaj brez prepira, sama pa je brez prijatelja, saj se nihče noče družiti z vitorepko. Potrudi se in iz oči izsili solzico. Vsi vemo, da imajo hinavci solze vedno pripravljene. Reče veverici: kakšna revica si, joj, kako se mi smiliš. Veverica se začudi. Zakaj? Ker si neumna, odvrne lisica. Medved te samo izkorišča, ja tebi pa se niti ne sanja o tem. Kako? Kdaj? Vpraša veverica. Vidiš, on dobi najslajše zalogaje in tebi ostane bolj malo. Zato si tako majhna. In lisica se obrne in odhiti, da ji ne bi bilo treba še kaj razlagati. Veverica ostane vsa zmedena in kar pozabi na orehe. Kmalu se medved in veverica odpravita na lov. Medved zgrabi šop malin, začne smukati in ponudi veverici. Glej, pomisli veverica. Lisica ima prav. Medved gre mimo čebeljega panja, potisne van šapo, oblizne med in ponudi veverici. Veverico to ujezi. Lisica je vse vedela. Greste naprej in veverica sede medvedu na ramo, da bo tako lažje dosegla plen. Vedno pa tudi nista uspešna. Zbeži jima hitri zajec, mali polh in urna srna. Nič za to, reče medved. Bom že poskrbel za naju. Nazadnje srečata mladega merjasca, ki na jasi muli travo. Tudi ta hoče pobegniti strašnemu medvedu, a ga medved stisne k drevesu. Že ga hoče pokončati, a tedaj se veverica na vso moč naglo požene z medvedove rame naravnost na merjasca, ker hoče prva okusiti slastno meso. Medved tega ni pričakoval. Svojo ogromno šapo mahne po merjascu ravno tam, kamor je priletela veverica. Vseh 5 krempljev se ji zarije v nežno telo. Veverica zajavka od bolečine in zbeži na bližnje drevo, nato pa na naslednje in še na tretje. Daleč stran od strašnega medveda. Medved pa je medtem razkosal merjasca in jo poklical. Ja, pridi no, sestrica, pridi, kosilo naju čaka. Veverice pa ni bilo od nikoder. Medved jo je klical, krožil okrog, a veverice ni bilo. Pobegnila je daleč stran. Na enem od dreves je odkrila duplino. Vanjo si je prinesla listja in legla nanj, dokler se ji niso zacelile rane. A 5 črnih prog od medvedovih krempljev ji je ostalo. Ostalo za vedno, zato so sibirske veverice drugačne od drugih. In še nekaj se ji je zgodilo. Ostala je brez prijatelja, pa tudi mesa ne je več in jezna je na vse medvede tega sveta. Ko se znajde v bližini kakšne kosmate mrcine, začne vanjo metati storže. Ko medved dvigne glavo, pa se veverica spusti v beg zvis in že je ni več.